Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moje dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici? Danes je res vaš dan, da zasijete v vsem svojem sijaju, v vsej svoji lepoti, da izrazite to čarobnost, ki jo imate v sebi, tudi navzven. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša lekcija. To 87. lekcija. Blagoslavljam svet, ker blagoslavljam sebe. Nihče ne more dati, če nima, in dejansko samo z dajanjem dokažeš, da imaš. To je že bilo povedano. Razlog, zaradi katerega je to dozdevno težko verjeti, pa ni v tem. Nihče namreč ne dvomi, da moraš to, kar bi rad dal, najprej imeti. Svet in resnična zaznava se razideta šele v naslednji fazi. Če nekaj imaš, potem pa to daš. Svet trdi, da si to, kar si imel, izgubil. Resnica pa pravi, da dati pomeni pomnožiti, kar imaš. Kako je to mogoče? Kajti gotovo je, da če daš nekaj končnega, s telesnimi očmi tega ne boš več zaznaval kot svojega. Vendar pa sva se že naučila, da vse stvari samo predstavljajo misli, ki so jih naredile. Imaš pa že dovolj dokazov, da ideje, ki jih daš, v svojem umu samo še okrepiš. Morda se oblika, v kateri se dozdevno pojavi misel, res nekoliko spremeni, ko jo daš, vendar se mora vedno vrniti k tistemu, ki jo je dal. Tako tudi oblika, ki jo ima ideja zdaj, ne more biti manj sprejemljiva, kvečemu bolj. Da lahko ideje daš, ti morajo pripadati. Če hočeš rešiti svet, moraš najprej sam sprejeti rešitev. Da si jo pa boš verjel šele, ko boš videl čudeže, ki jih prinese vsakomur, ki ga pogledaš. Tako ti postane jasna ideja dajanja in tako je dan pomen. Zdaj lahko zaznavaš, da se s tvojim dajanjem tvoje zaloge samo še povečajo. Če vse, kar ceniš, zaščitiš tako, da to daš, si lahko gotov, da tega nikoli ne boš izgubil. To, za kar si mislil, da nimaš, je tako dokazano tvoje, vendar ne ceni oblike, ki jo to ima. Da se bo namreč spremenila in sčasoma postala neprepoznavna, ne glede na to, kako zelo jo poskušaš zavarovati. Nobena oblika ne traja, misel za obliko pa živi nespremenljiva. Daj z veseljem, tako lahko samo pridobiš. Misel ostane in postane le še močnejša, ko jo okrepi dajanje. Ko so misli deljene, se širijo, saj jih ni mogoče izgubiti. Pri tem ni ne dajalca, ne prejemnika, kot si jo predstavlja svet. Je samo tisti, ki da in tako ohrani, in drugi, ki prav tako da. S to izmenjavo oba samo pridobita, kajti vsak bo imel misel v tisti obliki, ki mu najbolj koristi. Kar vsak od njiju dozdevno izgubi, je vedno samo nekaj, kar mu pomeni manj kot to, kar mu je zagotovo vrnjeno. Nikoli ne pozabi, da daješ samo sebi. Kdo razume, kaj pomeni dajanje, se lahko ideji žrtvovanja samo še smeji in zlahka prepozna vse oblike, ki jih lahko ima žrtvovanje. Tako se smeji tudi bolečini in izgubi, bolezni in žalosti, revščini in stradanju in smrti. Prepoznava namreč, da je za vsem tem prav ideja žrtvovanja, tako da je v njegovem blagem smehu vse to ozdravljeno. Iluzije, ki jih prepoznaš, morajo izginiti. Če ne sprejmeš trpljenja, odstraniš samo misel o njem. Ko izbereš vsako trpljenje videti kot to, kar je, blagosloviš vsakogar, ki trpi. Vse oblike, ki jih ima lahko trpljenje, namreč povzroči misel žrtvovanja. Žrtvovanje pa je tako nora ideja, da jo duševno zdravje v trenutku odslovi.
Nikoli ne verjemi, da lahko karkoli žrtvuješ. Tam, kjer je kakršnokoli vrednost, ni nobenega prostora za žrtvovanje. Če se pojavi ta misel, že sama njena prisotnost dokazuje, da je prišlo do zmote in da je potreben popravek. Tvoj blagoslov jo bo popravil, ker je bil najprej dan tebi, ga zdaj imaš, da ga lahko daš tudi ti. Nobena oblika žrtvovanja in trpljenja ne more dolgo zdržati pred obličjem tistega, ki je odpustil in se tako blagoslovil. Lilije, ki ti jih ponuja tvoj brat, so položene na tvoj oltar skupaj s tistimi, ki mu jih ponujaš ti. Kdo bi se lahko bal pogledati tako čudovito svetost? Velika iluzija strahu pred Bogom se v prisotnosti čistosti, ki jo ugledaš tu, zmanjša do niča. Ne boj se pogledati. Blaženost, ki jo boš ugledal, ti bo odcela vsako miselno obliko, na njenem mestu pa pustila popoln dar, ki bo tam zavedno, ki bo večno naraščal, ki je večno tvoj in ki je zavedno dan. Zdaj sva enih misli, saj strahu ni več in tu pred oltarjem enemu Bogu, enemu očetu, enemu stvarniku in eni misli stojiva skupaj kot en Božji sin in nisva ločena od njega, ki je najin izvor, pa tudi ne oddaljena od katerega koli brata, ki je del najnega enega jaza, čigar nedoločnost nas je vse združila kot eno, tako da sva v blaženosti in dajeva, kot prejemava. Na najinih ustnicah je Božje ime in ko tako gledava navznoter, vidiva v najnem odsevu ljubezni najnega očeta sijat čistost nebes. Zdaj sva blagoslovljena in zdaj blagoslavljava svet. Kar sva ugledala, bi rada širila, saj bi to rada videla povsod. Rada bi ugledala, kako to z Božjo milostjo sije v vsakomer. Ne bi rada, da bi bilo to odrekano, čemorkoli kar pogledava, da zagotoviva, da je ta svet pogled najin, ga ponudiva vsemu, kar vidiva, kajti od tam, kjer ga vidiva, nama je tudi vrnjen, v obliki lili, ki jih lahko položiva na najin oltar in ga tako narediva za dom nedolžnosti same, ki prebiva v naju in nama ponuja njegovo svetost kot najno. 187. lekcija. Blagoslavljam svet, ker blagoslavljam sebe. Tako, moji dragi, to je bila lekcija za danes. Želim vam čudovit dan, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju. Delajte več tega, kar vas res veseli. In res odprite svoje srce ljubezni in jo seveda tudi dajete. Čudovit dan, adijo, čau.